Kot smo že poročali, je pretekli vikend v Bukarešti potekalo svetovno prvenstvo v borilni veščini jiu-jitsu. V ponedeljek, 25. novembra, pa je potekal sprejem tekmovalk v sejni sobi športnega centra, kjer sta naše športnice s ponosom sprejela trener Elvis Podlogar in ribniški župan Jože Levstak. Kako je potekalo letošnje svetovno prvenstvo? Letošnje svetovno prvenstvo je potekalo 22. do 24. novembra v Bukarešti v Romuniji, tako da 22. Je imela Lara Jelič prvo borbo, oziroma prvo tekmovanje, prvi dan, tekmovalni dan, se pravi v kategoriji 62 kg mladink. 23.11. v soboto pa je imela, pa sta imele dva para naša, Mirjam in Manca, drugi tekmovalni dan in Sara in Patricija enako, se pravi sta tekmovale pri kadetinjah v ženskih parih. Dekleta so osvojila odlične rezultate, glede na to, da so se nekatere letos prvič udeležile svetovnega prvenstva. Ja, rezultati so bili odlični, lahko rečemo. Lara je dosegla peto mesto, se pravi bila v polfinalu, kar še do zdaj nismo dosegli, tako da to je super rezultat. Patricija in Sara sta celo dobile boj za tretje mesto in na koncu bile tretje na svetu, Mirjam in Manca pa sta na koncu bile pete. Menite, da so punce dale vse od sebe? Ja, več kot vse od sebe, se pravi dejansko so se borile do konca, kljub mogoče kakšni manjši napaki so v bistvu vztrajale do konca in vse punce so dale res maksimalno vse od sebe. Kakšni so tvoji vtisi s svetovnega prvenstva? Ja, res nismo pričakovali tako visoke uvrstitve, res smo zelo zadovoljne in ne bi moglo biti boljše, no, res. Zelo dobri, potrudile smo se tako, pač, da smo pokazali vse, kar znamo. Je bila borba težka? Ja, dali smo res vse od sebe, da smo lahko zmagali, ker smo bile res zelo dobre vse in so malenkosti odločale. Borba je bila kar težka, nasprotnice so bile dobre. Zadovoljna z rezultatom? Ja, zelo. Ja. Za polfinalistki Manco Žagar in Mirjam Bambič je osvojitev petega mesta izreden uspeh. Kakšni so vtisi s svetovnega prvenstva? Zelo dobri. Ja, dobri, ker nismo vedeli, nismo mislili, da bomo tako daleč prišli. Je bila borba težka? Ja. Ja, kar. Zadovoljna z rezultatom? Ja, zelo. Ja. Lara Jelič, ki se je letos že četrtič udeležila svetovnega prvenstva, je osvojila peto mesto v borbah. Kakšni so vtisi iz letošnjega svetovnega prvenstva? Pričakovanja so bila večja, kot pa sem dosegla rezultat. Bila pa sem vseeno dobro razvrščena, to je pomeni peto mesto. Mislim, da je bilo dobro in upam, da grem kmalu spet. Je bila borba težka? Ja, imela sem tri borbe in so bile kar težke. No. Prva mi je uspela zmagati, druge dve pa žal sem zgubila. Zadovoljna z letošnjim rezultatom? Ja, v redu. Vem pa, da lahko še boljše naredim. Tako da več treniranja in mi lahko uspe. Župan Jože Levstek je čestital članicam Siborja in dejal, da se je za uspeh vedno potrebno boriti. V življenju vedno izstopa tisti, ki je najboljši in po takšnih se je potrebno zgledovati. Naše punce so se na svetovnem prvenstvu iz jiu-jitsa odlično odrezale. No, zdaj pa kar moram reči, že nekaj let res navijam za te naše punce in vedno nas presenetijo s kakšnim odličjem. Tudi letos se je tako zgodilo, ne? Sicer ni bilo prvo mesto, ampak tretje. No, ampak glejte, punce so se borile srčno, ne? Kar je pa tudi pomembno in predstavile našo občino, se pravi širom sveta, kar pa tudi ni kar tako. Ne? In jim seveda želim tudi za naprej veliko uspehov, seveda pa za ta uspeh je treba vložiti pa res ogromno truda pri tem športu. Doseženi rezultati so velik uspeh za celotno društvo. Velik uspeh pa je tudi to, da se je prvenstva udeležilo pet članic Siborja, kar predstavlja petino slovenske reprezentance. Vsem kandidatkam za odlično dosežene rezultate iskreno čestitamo.